Živjo, dobrodošli na Meet & Greetu, ki ga organizira Evita skupaj z Malinco. Skupaj z mamicami nosečki se bomo danes družile, izobraževali na področju vzgoje, otrok, nekaj dobrega prigriznili, ki spili, teda jaz predlagam, da jete z nami pogledati. Z mano je Seni iz Autoaktiva in zdaj imam eno vprašanje. Tukaj je publik mamic in nosečk. Kjer avto priporočate za mlade družine? Zdravo, Nastija, definitivno je potem odgovor na tvoje vprašanje novi BMW serije 2 Active Tourer. Zdaj pa še eno vprašanje, a garantirate za kjer avto, da se otroci v njem ne bodo jokali? Evo, zdaj smo pri Krutkom, dajmo sprobati, kaj imate kaj novega? Novega imamo veliko, pač polt asortiman, nove okuse in pa tudi nekaj v kozarčkih kašice. Kaj nam predlagate za našega šestmesečnika? Za zjutraj recimo talje, okay. Jabolko, banana, okay. In pa za zvečer recimo kašica z mlekom in vaniljo. O, dajmo probati, kaj vam probala, kje da boš probala? Evo, gremo zdaj pogledati, kaj se skriva na temle štantu. Aha, imate pa kaj novega, šampone, to še niste videli. Ja, to pa letos čist na novo, 98% naravnih sestavin, tako da je super za dojenčke. Bomo sprobali. O, kaj pa tole dobro zgleda, a to si tudi noter v airfryeru? Ja, je v airfryeru, le, prule noter, ga daš, tak tekač. Kaj pa to za neka seksi naprava? To je pa čistilnik zraka, ja? In on je zelo primeren za nosečnice in mlade mamice z dojenčke, ker ti res prečisti v zrak. Jaz ga bom kar slabo vzela. Najboljši, najboljši. Ma, ne, imamo se fajn. Prva postojanka je bila tam, pa svet užitka smo pregledali vse igračke, vibratorje in te reči. Ja. Tudi nam je fajn, ko malo hodimo okoli, lahko testiraš kakšne izdelke, malo pogledaš, kaj je primerno. Kakšno kafe vmes. In ful fajn družba je, res so fajn. Vse mamice, vse, ko smo tle, vse imamo fajn. To je najbolj pomembno. Eno vprašanje. Jaz sem danes na fešto. Kaj narediti, da bo otrok sit in je srečna? Otrok sit, vi srečna, vzamete Ready to Fit plečno formulo, pripravo za dojenčko, date Atiju, Ati doma in greste, uživate v filmu, Ati uživa s dojenčkom. To je to. Kamu pa tole? To je pa Bluetooth iskalnik predmetov, enostavno ga obesimo na ključe in kadar ključev ne najdemo, odpremo čipolo aplikacijo in jih preprosto poključamo. Pa lahko opravim tudi za otroka? Ga najdem. Čipolo pa skrbi za predmete, na otroke pa ne pomagamo. A, okej. Okay. Kaj sva prišle delat sem? Prišle sva se malo podružat. In klepetat, ali? Ja, klepetat. Pogledat, kaj je novega, mogoče kaj novega uzvidat. Kaj novega se naučit. Ja, naučit, ne? Ja, pa je, da sem hval na vrst, tuk da. Dogajanje danes je bilo res super, toliko enih nosečk in mamic na kupu, pa ful je fajn, zato ker je bilo čist mamičasto in nosečniško, tako da ja, je marsikomu prišlo prav, pa da predavanje, pa to druženje, pa toliko na izi, pa najedli smo se, pa napili, tako da je bilo super. Hvala, ker ste bili z nami, za nami je en res lušen dogodek. Z nami je bilo več kot 200 mamic in nosečk, da se vidimo spet naslednjič. Čau! Čau.